ljudje, še bolj ženske, če gledamo realno, smo zelo močno pod vplivom Lune. Njena rast in njen padec, njeno bohotenje in potem njeno umiranje ima velik vpliv na vse nas, ne? In vsak mesec vplive si lahko pogledamo tudi preko pomembnih ključnih trenutkov, pomembnih obratov luninih in da vidimo splošno vpliv na vse nas, ne? Tako da si bomo z Luno pomagali skozi mesec, da bomo lažje razumeli, kakšen čas nas čaka. 27. junija bo mlaj, torej nova, mlada Luna, astrološko rečemo konjunkcija Sonca in Luna, in bo imela vpliv v bistvu čez večji del julija, ne? Čeprav se zgodi takrat, ima vpliv čez julij. Nekako določi smernice, kakšne smernice bojo za ta čas, ne? In takratni mlaj, ki vpliva potem na celo julijsko obdobje, je izpostavljen Neptun, planet, ki je povezan tako z ustvarjalnostjo kot duhovnostjo, vendar hkrati tudi z lažmi, iluzijami, pasivnostjo. Torej nam prinaša nek pasivno energijo, lahko tudi kakšno razočaranje v ljubezni zaradi napačnih pogledov. Z malo truda in z nekaj dela na sebi pa lahko v tem duhovnem smislu poglobljene uvide, tako sposobnost iti na en tak bolj globok način skozi stvari. Tako da je marsikaj odvisno od nas, seveda, vendar temeljno je sama karta mlade lune konec junija, ki bo vplivala na julijsko obdobje, bolj pasivna, bolj daje pasivno energijo kot aktivno, torej nekako primerna za počitnikovanje in tako naprej, ne? Zanimivo je, da je vladar karte mlade lune stacionaren, kar pomeni, da je lahko občutek, da se čas ustavi, da se vse umiri in spet nam daje možnost neke globine in poglobitve. In ker pa v bistvu je vsaka lunina sprememba za nas pomembna, nam že prvi rastoči krajec, torej od časa konec junija pa do 5. julija je čas, ko se začnejo graditi ideje, sestavljati zamisli, se vlaga nova energija, novi projekti se začno, ker Merkur postane na začetku meseca julija direkten, je vse tisto, kar smo prej rekli kot prepovedi, kaj vse se ne sme, končno odprto, torej dejansko nek nov začetek, lahko gremo naprej, lahko zapiramo novim stvarem, ki prihajajo v naše življenje. No, karta prvega krajca pa je drugačna kot karta mlaja, kar pomeni, da bo pa tik pred 5. julijem, kakšen dan, dva, pa se energija malo zarotirala in ne bo več tako pasivna. Videti je, da bo velike neaktivne, napete energije, ki predvsem lahko podbuja napetosti v odnose. Okrog 5. julija je čas, ko je treba biti bolj potrpežljiv. Tisti prvi krajec nas bo spodbudil v akcijo, ker je Mars koten, ker je Jupiter koten, torej akcija bo več po dinamiki kot pred tem, ko bomo precej pasivni sliki. Vendar je treba se miriti, da se ne pravdamo preveč, ne? In da ne gremo direktno v neke boje in napetosti. Raje iščemo harmonijo, tudi to se da, tudi to obstaja kot možnost, ne? Vendar prvo malo bo razburkan čas. Sam čas polne lune, to je okrog 12. julija, vpliv bo že par dni pred 12. julijem, to pa bo zdaj malo bolj dinamičen čas, ne? To pri nas so tudi volitve in je logično, ne, da je za Slovence bo to malo bolj napet čas. Ampak ja, to je pa čas, ko bojo bitke večje, ko bo napetosti več, tudi vreme bo zelo spreminjajoče, lahko tudi huda vročina, pa suša, ampak v glavnem neka pretiravanja, nekaj preveč, ne? Nekaj ekstremnega, neumirjeno. V tistem času pred polno luno nas bo trkala, ta polna luna nas bo sigurno trkala, veliko napetosti, veliko jeze, veliko vznemirjenja.
In v odnosih marsikateri odnos lahko prav poči od. Gre za to, da je pritisk že tako in tako od decembra lani in se samo stopnjuje, in marsikateri odnos lahko po vsem tem tenstanju, ravno v času polne lune, oziroma par dni pred polno luno, prav zares poči, ne, od hudega. Tako da takrat je potrebna potrpežljivost. In če pogledamo še sam zaključek, kako se mesec zaključi. Zadnji krajec je že nekoliko bolj miren, spet imamo Neptuna kotnega, kar pomeni, da je bolj postana, bolj mirna energija, ni več toliko te napetosti, čeprav nekaj napetosti bo še ostalo, ker je krajec okrog 19. julija, zadnji krajec, povezan tudi z Marsom, torej nekaj se bo še razpletalo, vendar je videti, da se bomo znali bolj pogovoriti, da bomo znali tudi bolj vase, da bomo znali se tudi malo bolj pomiriti in da bomo znali te napetosti postopoma pomirjati. Ne? Torej, da se stvari začnejo obračati nekoliko pozitivne, nekoliko bolj mirno in da se dejansko potem mesec julij zaključi v bolj mirni energiji, kot je v bistvu nekje sredi julija, tam okrog julija to bo največja napetost. Ne? Proti koncu julija pa potem zopet po nekih napetostih, tam okrog 19. še zmeram napetost, ampak postopno izboljšanje in umirjanje. Julija bojo najbolj na udaru kardinalna znamenja, ki so že tako in tako že nekaj časa, torej tehnica, oven, kozorog in rak. Tukaj bojo predvsem tisti, ki so rojeni nekje sredi meseca, ne? Torej meseca, v katerem mora biti, ne, to znamenje, nekje sredi meseca, naprimer oktober, tisti, ki so tam okrog 10. pa malo več oktobra, kar se tehnic tiče, podobno v aprilu, kar se ovnov tiče in tako naprej. Tam rečemo, da bo najtežje, no? Ti bojo najtežje kontrolirali napetosti v sebi. Predvsem bo šlo za neke vrste tekmovalnost, izpostavljena bo tekmovalnost, ne? Tako.